Koliko so vredna življenja ljudi, ki z vojaškim helikopterjem rešujejo življenja? Za državo očitno ne prav veliko. V imenu varčevanja so namreč piloti vojaških helikopterjev, ki so samo lani prepeljali skoraj 400 ponesrečencev in hudobolnih, ostali brez treningov v simulatorjih letenja. Letalska stroka je ogorčena, treningi v simulatorju so namreč ključni za varnost letenja, saj lahko v njih piloti natrenirajo odziv tudi na najslabše vremenske razmere ali tehnične okvare. To pa v zraku pogosto odloča o življenju in smrti. Nika Kunaver. Za koga? Za Slovenijo! Slovesno je bilo dopoldne v Cerkljah, praznoval se je dan slovenskega vojaškega letalstva. A denarja za dvige v nebo je iz leta v leto manj. Lani prvič vojaški piloti niso trenirali v simulacijah, ker za to ni bilo denarja. V simulator lahko padeš do nemoglosti, lahko milijonkrat umreš, no moramo si pa tega prevošati na helikopterju. Kaj to lahko pomeni za varnost pilotov in vseh, ki jih vojska prevaža med reševanjem, jasno opiše tudi glavni preiskovalec letalskih nesreč. Če te zadeve ne vadimo, da pride do tako imenovanega načela avtomatizma, potem se lahko zgodi, da v trenutku, ko je potrebno pravilno reagirati, se pač zamudi ta pravi trenutek reakcije in potem je katastrofa neizbežna. Nekateri postopki se sicer lahko vadijo tudi v pravem helikopterju, a take vaje so skoraj za polovico dražje kot v simulatorju. In kaj bo z nujnimi vajami letos? Finančni vidiki niso še popolnoma dorečeni, ampak jaz verjamem, da bomo to izvedli. No, na drugi strani pa MORS denar čez okno meče v tujini. V letalski bazi Papa na Mačarskem za združenje SAC edini Slovenec pilotira izjemno vojaško transportno letalo C-17. Slovenija tam mora imeti svojega človeka. Naložen s helikopteri celo tanki, slednji leti tudi na najbolj krizna vojna območja. Ob tem pa prejema malo višjo plačo kot častnik, ki sedi v pisarni v Strasburu. Če se ta pilot odloči zapustiti vojsko, bo naša država plačevala velike kazni. 125 tisoč dolarjev letno kazni, to je 10 tisoč evrov na mesec, kot da bi temu pilotu plačali 500 tisoč evrov več. Kar 6 let smo potrebovali, da smo tam zagotovili pilota. Koliko kazni smo zaradi tega plačali, pa na vojski ne razkrivajo.